Živjo! Danes je z mano prav posebna družba. Pridružila se mi je Rozi. Rozina zelo rada posluša pravljice in zato bom njej in vam danes prebrala pravljico Mestna miška in poljska miška, ki jo je napisala Bernadette. Vsak večer je poljska miška po lestvici priplezala iz svojega podzemnega domovanja na travnik, da bi na kožuščku ujela še zadnje sončne žarke. Skrita med travniškimi cvetlicami je s svojimi okroglimi črnimi očmi zrla proti mestu in se spraševala. Prav radovedna sem, kaj miške tam doli jedo, kje najdejo kaj zrnja in jagod za pod zob. Nič, kar tja bom šla in pogledala. Najprej je poskrbela za popotnico. V košarico si je naložila same slastne mišje dobrote, nato pa oddrobencljala prek polja neznanemu morju hiš naproti. A že pred prvim zidovjem jo je stisnilo pri srcu. Kaj tako visokega in širokega, kot so bile hiše v mestu, še svoj živi dan ni videla. Razdalje med njimi pa so bile sploh kakor nepregledne širjave. Strahoma je begala od enega kamnitega vogala do drugega, dokler je niso začele boleti nežne tačke. Oh, se ne bi raje vrnila, je pomislila. Saj tu ni nobenega živega bitja. Pst, je zaslišala od nekod. Obrnila se je in uzrla mestno miško, ki je kukala iz luknje v zidu. Sem poljska miška in prihajam iz... Brž k meni, zunaj je zelo nevarno, jo je posvarila mestna miška. Potem se je pognala nazaj v skrivališče in poljska miška ji je ubogljivo sledila. Dolgo sta se plazili po rovu, da poljska miška sploh ni več vedela, kje je. In ko je od razburjenja z glavo zadela ob nekaj trdega, je od strahu spustila košarico na tla in vse dobrote so se raztresle naokrog. Joj, nesreča, je zastokala. Počakaj, da poberem, kar sem prinesla s seboj. Pomagala ti bom in hvala za vse. Saj boš naša gostja, kaj ne? Jo je povabila mestna miška. Spet sta rinili po rovu naprej, dokler nista končno prispeli do odprtine v leseni steni. Zdaj pa sem noter, je skrivnostno in zaupljivo zašepetala mestna miška. Glas se ji je kar tresel od ponosa. Poljska miška jo je zbegano pogledala. Vse je dišalo tako tuje in nenavadno. Končno si je le drznila vstopiti. In imela je kaj videti. Pred njo se je razprostiral prostor, mnogo večji od vsega, kar je doslej poznala. Še celo večji od lisičine in večji od medvedovega brloga. Povsod naokrog pa same čudne neznane reči. Poskusi, zelo je dober, jo je k velikemu kosu sira povabila mestna miška. Poljsko miško je premagala radovednost in previdno je ugriznila v sir. Bil je dober, tako dober, da ni mogla nehati jesti vse dotlej, dokler je ni začelo črvičiti po trebuščku. Popij malo čajčka, ji je prijazno prigovarjala mestna miška. Potem pa lezi in odleglo ti bo. Ko se je poljska miška udobno zleknila in skozi priprte oči opazovala vesel mišji vrvež okoli sebe, jo je preplavilo tisoč vtisov minulega dne in jo zlagoma zazibalo v sladki san. A še preden je zaspala, je v mislih objela svoj mali domek sredi cvetočega travnika. Zjutraj je bila prva na nogah,
trdno odločena, da jo nemudoma mahne naravnost nazaj domov. Poslovila se je. Ljuba mestna miška, ne morem ti povedati, kako sem ti hvaležna za vse. Ampak zdaj bi se vseeno rada vrnila. Saj veš kam? Mestna miška je prikimala in sklenila, da prijateljico pospremi košček poti do ceste, ki je vodila iz mesta. Tam sta si padli v prisrčen objem in poljska miška jo je ucvrla proti domu, kolikor hitro se je le dalo. Od sreče jo je kar razganjalo. Joj, kako čudovito je bilo spet teči po mehki zemljici, čutiti na kožuščku tople sončne žarke in srkati vase dehteče travniške vonjave. Ko je bila končno spet v svojem podzemnem rovu, se je izčrpana, pa vendar zadovoljna, udobno zleknila v naslanjač. Minili so 3 dnevi in 3 noči, ko je prek polja zaslišala znan glas. Poljska miška, kje si? Joj, to je zagotovo mestna miška, je pomislila in razburjeno splezala iz luknje. Oho, kako lepo, da si me prišla obiskat, je prisrčno pozdravila obiskovalko. Morala sem, veš, tako sem bila radovedna. Kje živiš? Je dahnila mestna miška, skoraj brez sape. Ampak kakšna obupna pot vodi do tebe in kako me skelijo tačke. Potem pa kar z mano, je rekla poljska miška in jo popeljala do bližnje mlake. V vodo stopi in si jih ohladi, boš videla, kako to čudežno ublaži bolečine. Mestni miški je prav zares kmalu odleglo. Hvaležno se je nasmehnila, razvezala culico in jo ponudila prijateljici. V njej je bil, kaj pa drugega, slastni sir. Hvala, zelo si prijazna, je dejala poljska miška. A ker si danes ti moja gostja, moraš poskusiti naše dobrote. Povabila je meščanko v svoje podzemno kraljestvo. Počuti se kot doma, je dejala. Mestna miška je radovedno vohljala naokrog. Kako čudno vlažno in tuje je dišala zemlja. In kako majhno je bilo tukaj. Majhno, a zelo prijetno. Gostiteljica ji je ponudila košček orehovega jedrca. Mestna miška je nezaupljivo zagrizla vanj. Kako je bilo dobro! In kaj vse se je skrivalo v shrambi? Poskusi tole, je predlagala poljska miška. Mestna miška je prvič v življenju ugriznila v jagodo. Morala je priznati, da je čudovito sladka in da je pri poljski miški prav lepo. Ampak doma je vendarle najlepše. Nekaj časa sta obe molčali, končno pa je mestna miška pretrgala tišino. Hvala, zares, hvala za vse. Te lahko še kdaj obiščem? Seveda, kadarkoli, vedno si dobrodošla, je veselo odgovorila poljska miška. Sir pa mi le pusti tukaj, neznansko všeč mi je. Ti pa ne pozabi na sladke jagode, ko prideš k meni, je rekla mestna miška. Šele ko se je znočilo in je mesec posijal na travnik, sta si 2 majhni mišji postavici upali čez širno ravan. Ko sta imeli za seboj že lep kos poti in je morala ena naprej, druga pa nazaj, sta se prisrčno objeli in si v en glas obljubili. Še se bova videli. Tako, upam, da vam je bila pravljica všeč. Rozini,
Je vsekakor bila. Se vidimo naslednjič. Živjo.